Dobro večer želim, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. V oddaji Iskreno vedno gostimo zanimive glasbenike ali pa druge ljudi, ki z nami in z vsemi vami, dragi naši, delijo svoje zgodbe. Svoje zgodbe, ki jih tako ali drugače piše življenje. Moj nocojšnji gost je glasbenik, ki vas na odrih razveseljuje že skoraj 30 letja. Pa ni samo glasbenik, po izobrazbi je zdravstveni tehnik, sicer pa tudi mož in oče. Marko Vozel, dobro večer. O, dobro večer, kakšna lepa napoved, široka. Marko, kakšen si bil ti kot deček? Si bil ti ubogljiv fantič ali tak mali, bi rekli po moderno, hiperaktivni otrok? Tako je. V bistvu, jaz sem se rodil na kmetiji. Prvo let smo živeli z mamico in očkom še pri stari mami na kmetiji, kjer je bilo ogromno enih ljudi, a veš. Kmetija je bila velika, potem smo se po enem letu preselili v svojo novo hišo in po dveh letih in pol sem dobil bratca. Torej, nisi edinec? Nisem edinec in moram reči, da so bila oba z Igorjem taka ta prava navihana fanta. Stari mami sva se hodila merkrat. Mi smo pač na začetku najem merkala ena teta, tam do osnovne šole. In časi so bili malo drugačni. Takrat so starši hodili v službo od 6 zjutraj do 2 popoldan. Vrtca pač žal nismo imeli, tako da so bila kar zelo hitro prepuščena sama sebi. Sva si mogla znati kaj skuhati, kakšen zajtrk pripraviti. In zanimivo je bilo to, da mami je sicer delala zelo blizu v Višnji gori, tle, ki še zdaj živimo, v bistvu sem rojen in celo življenje sem pač ponosen, da sem Višnjan. No, in se je tudi zgodilo, da so kakšno ušpičila in potem so kar par dobrih 100-200 metrov stran, kjer je mami delala, pač smo se šla kaj potožiti. Tako da moram reči, da kot otroka sva imela čudovito mladost, nekaj smo pač preživela doma, nekaj na kmetiji, pri stari mami z bratranci in sestričnami. Ampak, kar se pa tiče hiperaktivnosti, pa se mi zdi, da vsi več ali manj zdravi otroci, danes jim rečemo hiperaktivni, ampak so, jaz temu pravim, da so čisto normalni. In tako je prav, taki morajo biti. Te pa potem iz otroštva pot zanesla seveda normalno osnovno šolo, pa srednjo šolo, zdravstvo te je zanimalo. Ja, veš, tudi delal kaj v tem poklicu? Ja, nekaj sem delal. Je bilo pa tako, moram povedati, da to za mene osebno je bil to zelo velik in zelo, zdaj lahko priznam, kar težek preskok. In sicer iz Višnje gore, kjer je bilo v celi šoli približno 200 otrok in kjer si v 8. razredu glavna faca, ne, oziroma fantje smo bili itak pa dramski krožek, pa pel sem, pa kitaro sem igral, pa športu sem se ukvarjal in tako naprej. In potem prideš v Ljubljano, ki sicer je zelo blizu, ampak za mladostnika tako zelo daleč. In v Ljubljano, v srednjo zdravstveno šolo, kjer je bilo približno 1000 dijakov, kjer si zelo hitro številka in se zelo hitro zgubiš v tisti gneči. Moram reči, da bi to zame kar težak in boleč preskok. In potem sem spet po, rečemo, lestvici splezal v četrtem, v tretjem in četrtem letniku. Seveda smo bili, je res, da nas je bilo zelo malo fantov, smo bili zelo poznani, se pravi, na celi šoli. Je bilo okrog 900 punc pa 60 fantov. Zdaj je to že malo drugač. Moramo pa reči, da jaz sem lansko leto smo imeli z našimi dragimi sošolci 30. obletnico mature, se pravi, govoriva 31 let nazaj. In je bilo kar tako nenaporno v fizičnem smislu, ampak naporno, psihično naporen preskok. Danes to mladostnikom ni jasno, ker že moje punce so v Ljubljani bile tokrat, da
To, takrat je bil pa to za nas kar projekt Itu Ljubljana. Ne. Šlo se je, ne vem, mogoče enkrat na mesec, po kakšnih nakupih. Avtocest ni bilo, ne. In to je bilo na primer od Višnje Gore do Ljubljane, smo se včasih vzeli tudi eno uro, danes v 10 minutah. In pa potem ta vlak in postaja in vse to, ampak moram reči, da sem se potem fantastično privadil in ne bi nikoli zamenil poklic kot tak, mi je bil pa že od nekde všeč, že v osnovni šoli sem blazno rad imel biologijo. Potem smo imeli en poseben predmet, prvo pomoč se imenovala, tam smo hodili na razna tekmovanja, se pravi medobčinska in tako naprej. No in tam na tej prvi pomoči dejansko smo mogli se kar izdatno malo več naučiti tudi, kako se povezuje, kako se pomaga ljudem in tako naprej. To mi je bilo blazno všeč. No in se mi zdi, da poklic zdravstvenega tehnika oziroma medicinske sestre oziroma zdravstvenika na splošno je en tak zelo lep poklic, ker ljudem pomagaš v trenutku, ki imajo samo eno željo. Človek ima drugače 1000 želja, ampak ki se pa nekje najde v tem našem krogu, ima pa ponavad samo eno željo. Ne? In če se ta želja potem uresniči, je pač zadovoljstvo tega, ki je pomagal še toliko večje, tako da sem zelo vesel, da sem poklical zdravstvene tehnike. Ampak si pa že skos od malega, torej obkrožen z ljudmi, tudi zdaj, na odrih, recimo, vedno si nekje, verjetno bi težko opravljal poklic, ki ne bi bil v povezavi z ljudmi. Ja, verjetno, se to te samo življenje vodi zelo, zelo recimo. To je tudi naporno, ne? Na nek način. Kukor kdaj, moraš potem z leti pa seveda dobiš določene izkušnje in veš, kdaj ti to prija, kje in na kakšen način napolniš baterije, ker poklic zdajšnji, ki ga upravljam, mislim poklicno, tudi med drugim se ukvarjam tudi z glasbo, ne, je poklic, kjer se v bistvu razdajaš in napajaš, ne bi šlo to istočasno, se pravi, z odra dol daješ in nazaj dobivaš, kakor pravijo. Ampak vedno pač ni tako, a ne. Človek mora dobiti trenutek tudi zase, za svoje tiste najbolj osnovne potrebe, potem trenutek za svojo družino, zdaj pač za otroke in tako naprej. In tisti, ki tega ne znajo vzeti ponavadi, tale naš hiter tempo življenja pelje v eno zelo novo, ampak zelo pogosto bolezen, ki se pravi izgorljivost. Ljudje niti ne čutijo tega, ampak na koncu se zgodi en tak kolaps oziroma en trenutek, kjer se sesede sam vase. Ne? Naenkrat ljudje, ko sem se pa z njimi pogovarjal, začutijo organizem od znotraj. Slišijo bitje srca, ne zaznajo več okolice, no in to je ta znak v bistvu. Ampak jaz ponavadi tako poskrbim, da teh občutkov ne zaznam na ta način. Mene še zmeraj zelo luštno. Je pa res, da moraš pa znati to slišati sam sebe, pa iti, ne vem, nekateri v naravo, nekateri, eni lahko sam ležijo, ne vem, 3 dni leži in se napolni. Jaz grem včasih, moram priznati, zdaj v zadnjem času sem bil 2-krat tudi na postu pri Marjanu Videmšku, kar mi je tudi fantastično na nek način pomagalo, je ena taka posebna izkušnja. Kaj pa to pomeni? Na kakšnem postu si bil? Veš kako, ljudje imajo največji strah, da bi ne dobili hrane. Ne? To je en prvinski strah, ki ga ima človek v sebi in ki ga imamo v genu že od bom rekel, začetkov človeštva. Ker na začetku je bilo res težko, tudi prav človek je mogel to hrano loviti, bil ogrožen in tako naprej. Danes v razvitem svetu imamo tega napreteka, ne? In preveč. In tlele je pač problem, da je na izvolite toliko tega, da avtomatsko modern človek zaužije preveč hrane. Ne samo dobre ali pa slabe. Načeloma preveč hrane. Ta post ti dejansko da
tam si pač samo na, na tekočini. Kakšni? Naprimer čaj, ampak ne pravi čaj, se pravi sadni čaj, ki ga lahko na eno zadnje sladkaš, če ga želi z kakšno majhno žličko medu. In pa jušni prevredki, se pravi tisto, kar mi ponavadi pojemo, kuhamo zelenjavno juho. Ne vem, če je noter brokoli, por, korenje in vse to, mi potem to spasiramo in pojemo. No, tlele se pa samo skuha in se te stvari pač lahko uporabijo za kaj drugega, ampak le se popije tistih, pač odvisen, koliko časa si tam, samo prevretek. Koliko časa si bil na postu? Ponavadi ti posti trajajo tako, da je, da so organizirani približno 10 dni. Že pred tem je fajn, da si malo na presni prehrani in potem nekateri vztrajajo tudi do 40 dni. Ne. Moram pa reči, da večinoma ljudje pridejo potem, ko že imajo neke probleme. A ne. In jaz pa vsem gledam, da je boljši prej, tako da sem bil eden izmed redkih, ki sem v svoji zgodbi pač povedal, da zaenkrat nimam nobenih problemov. Veliko ljudi je pa bilo tam, ki so, ne vem, se to niso zdaj kakšni hudi problemi, ampak ne vem, tableti za sladkorno, tableti za pritisk, razne zadeve, ki so kronične, a ne? In ljudje potem s temi tableti to držijo na nekem zdravem nivoju. V bistvu je pa samo porihtajo prehrano in večinoma pač teh tablet več ne potrebujejo. Ne? Tako da to je eden izmed mogoče zadev, ki so malo še tabu tema, ampak po svetu ne več in pri nas je en glavnih protagonistov, že več kot 20 let se s tem ukvarja Marjan Videmšek. In tam so, moram reči, tudi kakšni znani Slovenci, preprosti, čist preprosti ljudje, ne vem, vinari, ljudje z velikimi kmetijami in pa ljudje, ki vodijo velika podjetja, se pravi, vsi profili ljudi se tam najdemo in potem so tam debate, dejansko imamo 24 ur časa. Je pa še ena stvar, kar mi je pri tem všeč, je to, da smo skozi telesno aktivni. Se pravi, vsako jutro telovadba, vsako jutro je potem, oziroma vsako dopoldne je nek pohod, ki traja približno 2 ure in popoldan potem ali je joga, ali je kakšno plavanje v bazenu, kukorkoli, ampak skozi moraš biti aktiven, ampak ne pa preveč. Se pravi, normalno aktiven, kukor lahko. No. To je to. Pa sta oba z ženo šla v to ali si se odločil sam? Ne, jaz nikoli nobenega nikamer ne silim. Ponavadi z vzgledom pritegne še druge, isto je tudi pri glasbi. To, če delaš nekaj iskreno, se mi zdi, da se ljudje potem začnejo identificirati z določeno stvarjo in probajo. Zdaj, nisem stvar, ne vem, posta ali pa glasbe ali pa načina življenja. Mislim, da nekako ljudje sploh nas, ki smo malo bolj na očeh vsem, si lahko zberejo, a ne? Enim je faca nekdo, ki ima, ne vem, dobre avtomobile, enim je faca nekdo, ki zelo rad žura cele noči, enim je pa, ne vem, faca nekdo drug. Tako da to pa ljudje sami odberejo tudi v različnih fazah svojega življenja. Ampak takrat, ko sta se s tvojo ženo, torej s Tino, spoznala, še ti nisi bil tako zelo na očeh. O ja, ali takrat, pač? Takrat sem že kar bil zelo na očeh. Moram reči, da mi dva sva se spoznala po ene, mislim, da 6-7 letih naše kariere. Tako da takrat smo bili lih, ne sem v vzpon, ampak že na višku in smo že držali tisto rdečo nit, se pravi, tle so bili že za nami krokodilčki, pa Zanzibar, pa kavbojci in indijanci, se pravi, vsi ti projekti. Zanimivo je bilo pa to, da jaz sem se pač spoznala v eni diskoteki. Ampak kjer ste nastopali? Med tednom. Mm. In ona ni bila nikoli na čukih. Tako da potem je pač seveda poznala stvari, ampak no in potem smo pač začeli to
začela so to zgodbo, ki je pač tudi trajala 10 let, potem so pa to kronala s poroko. Uhum, 10 let koruze torej. Ja, mislim, prijateljstva... Si zagovornik sicer poroke? Kako? Danes si zagovornik poroke. Poroke je vedno manj namreč. Jaz načeloma seveda sem zagovornik, ker drugače tega ne bi naredil, ne? Ker se mi zdi, da kakorkoli ljudje na nek način rabimo določene potrditve. Ne? In se mi zdi, da to ni nič slabega, če se tam nekje na nek papir napiše zadeva, ker če je to samo papir, je brez veze. Če pa to dejansko čutiš in veš, da je to neka zaobljuba, potem se mi pa to zdi zelo smotrno, ker ne nazadnje tudi te spomini, a veš, ker poroka je le nek obred, a ne? In od tega obreda ponavadi ostanejo spomini, fotografije, danes tudi videoposnetki. Včasih po tokih letih so vzponi in padci in včasih tudi tist trenutek, če je bil iskren in če je bilo res lepo, lahko prevaga na tehnici. Ker se mi zdi, da kakorkoli si prej rekel, da je manj porok, ampak je tudi veliko več nekih, ne bom rekel ločitev, ampak razhodov. A ne? In tudi tlele se mi zdi, da včasih ljudje prehiter obupajo oziroma danes iščejo svoj izgovor v drugih. A ne? Sej sta tudi tu nedval, pa sej so tudi tam, pa sej se je tudi le naredil. Lepo, ampak meni to sem izgovor. Ne? Ni rečen, da se mora pol tudi tep narediti, zakaj pa? Mogoče je danes že vse bolj to normalno, se mi zdi. Če recimo dva sta skupaj, nista več skupaj, pa potem, aha, včasih je bilo to vse ena neka taka, aha, ta stigma, dva, ja, tako, ne? To drži. Ampak, ja, kakšne stvari vzamemo kot normalno, ampak ljubezen kot taka je zame en zelo nepojasnen in nenormalen pa zelo naraven pojem. Se pravi, je zelo, zelo velik črnila je bilo okrog tega prelitga, od tega mrsi en dober stavek je napisal Perloš in mrsi, ki še na advokat živi, a ne? Je pa tako, da dva morata sama razčistiti odnos. Včasih je res boljš, da se zadeva zaključi, ampak mislim pa, da v današnjem času pa le prevečkrat prehiter zaključimo zadeve. Ne? In prehiter smo zadovoljni z rezultatom in tudi včasih prehitro, mogoče nekateri tudi skočijo v vezo, a ne? Vidijo še mrski druzga okrog, na konce pa tako, ko dva ostaneta sama, a ne? Takrat ni prijateljev, ni otrok in takrat se pokaže. Zato je fajn, da mogoče prej malo dlje časa zadevo, koliko bi mama v kuhni rekla, da se malo dlje časa zadeva tensta. Oziroma jo malo dlje kuhaš, pa potem v bistvu zajameš in probaš. Ker je lahko problem, če ljubezen postane potem navada. Ljubezen ni samo navada. Ja, v bistvu je tako, ne. Zdaj namigujem tudi na vašo pesem, ne? Ja, tudi tlele sem hotel točno to opisati, da za marsikaj, dva na začetku normalno je, to je ljubezen, to je, mislim, to je zaljubljenost, to ni ljubezen, no? Ampak tista zaljubljenost je res en tak, eno tako stanje, da ga ne moreš prijeti, in se ne moreš niti sam kontrolirati. No in to počasi, če je prava zaljubljenost, potem preraste v ljubezen. No in potem dva začneta graditi neko skupno življenje in vedno gledamo na vzven, ne? Odločila se, aha, naredila bova hišo ali pa kupila bova avto, šli bomo na morje in tako naprej. To je vse lepo in za te zunanje zadeve smo pripravljeni porabiti ogromno enega časa,
žrtvovati enega časa, ob tem pa počasi z leti pozabljata na naju in vse postaja, tako kot si prej rekla, pač neka navada, neka rutina in tlele je lepo to presekati, ne. Zdaj, ni zdaj sam 14. februar lep datum za to presekati, ki je lih Valentino, ne. Ali pa ni lih enkrat na let, ki so rojstni devi. Ampak se mi zdi, da je to fajn, da ti pride na nek način v navado, ne vem, poslati sporočilo. Danes imamo res en kup enih urodij, ki jih uporabljamo čisto druge stvari. Pa bi zelo prav prišle, če bi jih uporabljali tudi na tem področju. Se pravi na področju odnosa med dvema. Ne. A kaj je lepšega, kad dobite eno sporočilo, ne vem. Ga ti še pošleš? Rad te imam. Ja, seveda, normalno. Zato pa imam telefon, drugače ga skoraj ne rabu. Si tudi oče dveh hčer? Ja. Hčera, torej, a si strok oče? Kakor se da, ja. Ker se mi zdi, da današnjo vzgoje je vse preveč medla. Tako kot se mi zdi, da včasih tudi odnos, ne. Moški mora biti moški in ženska mora biti ženska. Le tako dobita oba, mislim, otroka, obe prave informacije. Danes je pa to, se je začelo to vse tako miksati, pa tako smo vse zdaj že prepustili, ja pa sej bo, sej se bo, samo se nam nič naredil. Tako da ja, trudim se biti ne strog, ampak pošten in pa zabaven. To je zelo bistvo, da so starši zabavni. Se pravi, da se lahko, kljub temu, da je zdaj ta velika, se pravi, Maša je 8. razred, Zala je 5. razred in Maša je že v močno v puberteti, Zala tudi prihaja za njo, ampak da si tudi tist trenutek lahko zanimiv. Ne sem takrat, ki je majhen, pa se z njim igraš v peskovniku. Ker v bistvu si ti v sredi treh deklet. Verjetno bi bilo drugače, če bi imel dva fanta. Verjetno bi bilo drugače. Moram reči, da nek družinski zapis nosim prav z družine, kjer so bila pač dva fanta, ne? In pa oče in mama. Zdaj je pa pač tako, da imam dve dekleti. Je pa res, da sem celo življenje že na nek način več obkrožen z dekleti kot s fanti, ker takrat, ko se nekako človek res začne razvijati, to je pač puberteta, srednja šola, no tam sem bil res blažen med ženami, obkrožen z samimi sošolkami, ki so bile fantastične punce še danes, ko se srečamo. Sem blazno vesel, da sem imel tak razred, take prijateljice in seveda prijatelje. Se kar fajn počutim s puncami, ker se mi zdi, da je do fantov mogoče bi bil celo prezahteven. Mogoče bi, ampak lej, to je zelo hipotetično vprašanje. Ne? Če bi imel pa pač fante, verjetno bi rekel zdaj, da je fantastično, da imam fante. Tako da sem zelo vesel, da imam take dve super oziroma tri super punce doma. Ker šole za starše pač ni, ne? Ker naenkrat si pahnjen, če lahko tako rečem. To je v sistem, ko se je treba znajti. Ja, to je tudi ena od ne napak sistema, ampak tako je, za vse ostale stvari se moraš šolati, ne? Za starša ne rabiš imeti nobene šole. Je pa res, da je fajn si včasih pa le prebrati kakšno knjigo ali pa mogoče kakšne izkušnje že prej, nabrati vse, kar je, obstaja neka kratka materinska šola, kjer v bistvu govorijo več ali manj o tem, kako se ukvarjati z dojenčkom, kako bo na porodu, kako bo tistih prvih nekaj mesecev življenja. Takrat moram reči, da oče, pa čeprav sem zdravstveni tehnik, čeprav sem delal v porodnem bloku in že prej videl porode, bil sem seveda pri porodu tudi obeh hčera zdraven, moram reči, da oče dejansko nima tako velike vloge tistih par nekaj mesecev, še celo mrde do prvega, drugega leta. In je prav, da je samo podpora. Potem pa pač seveda pridejo tudi te moški prijemi, moški
zakoni do veljave in takrat absolutno se nekako ta zadeva izenači. Pa mogoče celo kdaj si potem več ti z otrokom, kot pa mama, kar ni nič narobe. Ne? In na začetku je pa dejansko res, da otrok rabi toplino mame pač ta prvi stik je dejansko stik otroka z mamo. Kako vidva z ženo kaznujeta in kako nagrajujeta? Ali sploh kaznujeta? Ja, tako je. Je kar treba uskladiti zadevo, ampak ne pred otroki. Ne. Prej se je treba zmeniti in vedeti, da otrok z leti mogoče tudi malo grdo, ampak jaz jih dostkrat primerjam, jaz imam zelo rad živali, predvsem pse, jih dostkrat primerjam z kužki. Kuža 24 ur na dan razmišlja, kako bo prišel do tistega, kar bi on rad, ne, kar bi mi radi. Se pravi, do svoje hrane, do žogice, če rad za njo laufa, in do miru, kjer leži. Otrok je pa zelo podoben, se pravi, on preizkusa starše, sploh zdaj, ki imajo računalnike, telefone, tablice in tako naprej, kako bo njemu dobro, ne? Zdaj, če starša nista usklajena, mami je v kuhni, oče je, ne vem, v zun nekaj dela, gre k mami, bo rekel mami, ja lahko vzamem tablico, bo rekla ne, in bo šel oče vprašati, ne, in če ne reče, oči, a si ti že vprašal mami, ne, lahko da pa oče reče ja, ne. In potem ga mami najde v sobi s tablico in reče, kako, če sem rekla ne, jaz se sem oče vprašal, oče rekel, se pravi, to so taki drobni spori, ki ratajo za brez veze zaradi neusklajenosti. In vedno je tako, da če pride nekaj vprašati, dobro, če si sam doma, seveda pride tebe vprašati, ampak če nas je več, oni so taki mali manipulatorčki in ko vidijo dvakrat, trikrat, da to ne gre skozi, pač to vajo opustijo. Poskusijo pa. Absolutno. In vedno in prav je tako. Sej to je v bistvu način življenja. Poskušati moraš prideti z, bom rekel, čim manj ulaganja do čim boljšega rezultata. To je pa, to smo pa vsi taki, to pa tlele otrok ne moreš zaradi tega obsojati ali pa reči, da je to slabo. Jaz jim pravim, seveda, moraš probati, lej, tudi če se noš nič učil, če dobro poslušaš v šoli in če je rezultat v redu, pač si toliko več sposoben, ne. Prej si omenil, da je dobro kaj prebrati. Ti rad bereš? Kaj ne. Si nazadnje prebral? Ne. Časopis? Ne, internet? Ne berem rad. Moram reči, da nisem v življenju prebral ogromno knjig, sem pa tiste knjige, ki sem jih prebral, tako prebral, da jih znam skoraj na pamet. Se pravi, zelo pozno sem spoznal, oziroma so spoznali, da sem dislektik in sem imel blazno velike težave v osnovni šoli, ampak takrat, se pravim, toliko let nazaj se s tem ni noben obremeneval. Tako da sem zelo težko bral. Še danes, na primer, ko si pišem kakšne tekste, je zdaj veliko lažje, ko si jih pišem v barvah. In zelo, zelo pozen, v bistvu v srednji šoli je učiteljica za slovenščino, profesor Ambroževa, ki je prišlo do prvega soočenja javnega branja, ko so se mi začele črke mešati in prihajajo ven zelo čudne besede, ker v trenutku delaš premetanke iz črk, je pač v prvem tem smehu in krohotu res celega razreda pač povedala in tako v enem razredu ponavadi so 2 do 3, ki imajo ta problem. Jaz do takrat nisem vedel. In me tudi nikoli več ni potem sila k javnemu branju. Sem se pa ogromen stvari, naprimer tudi v osnovni šoli, da drugi ne bi vedeli, da jaz ne berem fantastično, ne, sem se ogromen stvari naučil na pamet. Ne. Tako da, ne vem, bil sem pri recitatorskem krožku, kjer so bile recitacije na 4 straneh. Jaz sem se to naučil pač na pamet, čeprav sem imel liste pred sabo. Če no, to ti gre danes dobro. Znaš pa besedila, na hitro se naučiti. Ja, ker pa, tudi pišeš besedila. Ja, pišem besedila, ampak po drugi strani je pa tako, da možgani so nek, tako kot računalnik, imajo en določen spomin in ki ga zapolniš, ne, mogoče lih
z razno raznimi recitacijami, ni bilo pametno lih zapomniti, ampak ja, je pa to dobro in možgane treba, tako kot telo se mi zdi, skozi trenirati. Zdaj, so to besedila, potem kakšne uganke, ne vem, zaposliti jih je treba, no. V glavnem se je treba z njimi ukvarjati. Ne. Marko, povej nam iskreno, se ti kaj bojiš staranja? Ker zadnji sem zasledila eno dobro misel, da ljudje si želimo biti skos aktivni, ampak nihče ne bi bil rad star, nekaj v tem smislu. Ma ja, kaj pa ne. Ne, ljudje si želimo dolgo živeti, nihče pa ne bi bil rad star. Ja. Kaj ti praviš o staranju? V bistvu je to neke vrste še edina pravica na svetu. Vsi smo vsak dan bližje starosti. To ja, v bistvu se je osnova življenja je v bistvu umiranje. Takoj, ko se rodimo, začnemo umirati. To je pač in brez kisika ne moramo živeti, ampak to je največji strup, ker s kisikom izgorevajo naše celice in pač to je večni paradoks življenja. Se pravi, vsaka stvar, ki se rodi, vemo, da bo umrla. Zdaj, eni zelo hmali, eni zelo dolg, pa ne samo ljudje, tudi od rastlin do vsega. To je pač, ko je pač na svetu in tlele. Jaz imam pa bolj eno stvar oziroma ena misel, ki mi je veliko lepša, ki pravi, ni važno, koliko življenja smo preživeli, važno je, koliko je bilo v teh, ne, važno je, koliko je bilo življenje v teh letih, se pravi. Ne, koliko let smo živeli, ampak važno je, koliko je bilo življenje v teh letih. In to mi je vodilo. Me ne zanima, bom živel, zdaj bom čez dober mesec star 50, a bom živel 50 let, a bom pa živel 100 let. Važno mi je, da je veliko življenje v teh letih. In to se mi zdi bistvo in to ljudje pozabljajo, ker ni me strah niti staranje, niti smrti. A veš, se pravi, takrat, ko te tega ni strah, še zmer se pa neprijetno počutim voziti z avionom, naprimer. To pa ne zaradi smrti kot take, ker vemo, da pač kukarkoli mi razlagajo, ja, pa avion je najmanj... najbolj varen. Najbolj varen, najmanj je nesreč, najmanj je vsega, ampak jaz pravim dobro, ampak v avtomobilu je, če bi gledal procentualno nesreč, koliko jih je dejansko nesreč, tudi takrat, ko se dva sam malo zaletita pa potovčeta blatnike, a ne? Pa koliko je potem nesreč s smrtnimi žrtvami, tle pa verjetno statistika ne bi pila čist vode, ker oni, ki gor, tudi če sam en košček nek odleti, njim bi en preživel, ne? Tako da ta v bistvu mogoče strah pred nemočjo, da nekdo drug upravlja s tvojimi s tvojim življenjem, sem rekel, ne vem, če bi imel neko padalo, da ti dajo, ko greš gor, se je že bolj varnega počutil, ker se mi zdi na morju, ne glede, koliko so morja velika, na ladi se počutim pa čisto redu, pa tudi če je šlo takole, ker se mi je zdel, da lej, če pa samo potom pa plavil, a ne. Tle leteti pa pač ne znamo, tako da se mi zdi, da je ta prvinski strah pred letenjem tudi nekje v človeku usajen in tega imam zelo globok vseb, se pravi, ni mi preč fajn letetno. Zakaj sem te spraševala sicer o staranju? Zato, ker vaša nova skladba, vaša nova pesem, v njej se sprašuješ, ali me boš ljubila še takrat, ko tista mladost mine? Ja, ko se spremeni obraz, ko dejansko ni več človek tak kot v najstniških letih. Ne? Bolj gre pa tle vprašanje, me bo še ljubila, glede na to, da druge kvalitete dobimo. Ne? In zdaj, ena vrstica pred refrenom je še bolj, ali bo nad razumom zmagalo srce. Se pravi, začnemo ljubezen srcem. Ne? In potem z leti vklapljamo vse več razuma, vse bolj smo racionalni, vse bolj nam gre nek partner na živce iz tega racionalnega vidika. Ne? In to ljubezen nekako pozabljamo in fajn je, da takrat, ko prije do kakšnih problemov, da vse en zmaga srce
nad tisto racionalnostjo, ker še zmeraj se ga lahko vizualno spomniš kot mladega, bolj gre pa tlele za neke dogodke, se pravi, ki sva jih doživela že vse do tle, a ne, ker prva vrstica je Veš ti in jaz, sva zgodba, ki jo je napisal čas, se pravi, moram le imeti nekaj časa za to, da lahko govoriva o teh stvareh, naprimer, in je verjetno, da tudi v tej pesmi sem toliko bolj avtentičen, ker pri 50-ih pa že lahko mogoče se o določenih stvareh sprašuješ in ti ljudje verjamejo, da je to res, ne? Ker če bi bil star 20 let, pa bi jo sprašal, če me bo še ljubila, ko brez ne bo več tak, to bi bilo malo hecna. Ne? No, jaz se iskreno želim čim več ljubezni, tako tebi, kot tudi tvojim mojstrom, pa čim več življenja v naslednjih 50-ih. Ja, absolutno, ja. Pravega. Ja, v letih. Čim bolj živa leta, tako ja. Hvala lepa, Marko, ker si bil moj gost v nocojšnji oddaji Iskreno. Hvala lepa pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, da ste bili naša družba, oziroma najna, lepše rečeno. Želim vam krasen teden, pa se veste, kako vedno rečem ob koncu. Verjemite v svoje sanje, kajti vedno pridajo z razlogom. Pa srečno.